Pretežno hribovita občina ima veliko vodotokov in plazovitega terena, prek 200 km lokalnih cest in več kot 400 km javnih poti. Veliko najbolj dotrajanih odsekov smo posanirali, obnovili, prenovili, tudi nekaj plazov. Največji plaz v Trnovcu saniramo in je njegova vrednost preko 300 tisoč evrov. Kot sanacija plazov je stalnica tudi skrb za številne mostove. Ena večjih naložb je bila gradnja novega mostu čez Kamenico. To je povezava iz Mirenske doline, torej iz Gabarja preko križišča Hinc v Krmel, predvsej obremenjena cesta, kjer je bil lesen most in dejansko je občina po pridobljeni projektni dokumentaciji, je javno podjetje zgradilo popolnoma nov most. Dela so stala 120 tisočakov, od tega je šla polovica za premostitveni objekt. Celotna vrednost je tako visoka. Zaradi tega, ker so glasodajalci seveda zahtevajo ureditve gorvodno in dolvodno, seveda tudi brežine vodotokov, kar je breme lokalne skupnosti in pri vseh tovrstnih investicijah seveda mora lokalna skupnost poskrbeti za tudi vodarske ureditve, poleg izgradnje premostitvenega objekta. Ob lokalnih tečejo občini tudi državni projekti, ki jih financira Direkcija za infrastrukturo. Najzahtevnejši med njimi je obnova nadvoza v Sevnici, ki mora biti zaključena marca prihodnje leto.